Господа Иисуса Христуса, любезен Бога Отчета и на общество Святого Духа с вами всеми. И своим Духом. Драги верноци, ботри, старши, danas je u našoj pari po 2 hiljade propetne sve praznice. To je praznik Svetega Duha. Ta namen smo, kako vidite, našo parno crkvo lepo okrasili tako od znotraj kot od zunaj. Pa vendar pa ta še zdaleč ni tako lepo okrašena, kot bodo okrašena srca naših birmancev po prejetju Svetega Duha. Naši birmanci bodo danes doživeli še eno spoznanje. Veliko so spoznali, ko so se pripravili na prejetje sakramenta svete vere. Hodili so po dolgi in trnjavi poti, po poti polni preprek in prepadov, sponov in padcev. Pa vendar so prišli vsi, ki so se trdno odločili, da prejmejo Svetega Duha. Veliko pomoč vsem birmancev pa so jim bili njihovi starši. Oče in mati. Mati ga je zjutraj oblegla in poslala k verouku, od verouka v šolo. Oče ga je popoldne prišel iskat in vprašal, kako je bilo. Če je bilo kaj narobe, mu je pomagal. In pomagal mu je veliko. Sedaj je ta birmanec tu, da prejme Svetega Duha. S pomočjo staršev. Hvala jim. Dragi botri, sedaj je naloga v naših rokah. Voditi moramo svoje birmance v pravi luči in po pravi poti. Voditi jih moramo v pravo življenje, v življenje po življenje. Če pa se zgodi, da vaš birmanec zaide v temo, da poiščete svojo lučjo, da ne bi šel predaleč in padel prepad. Vzgajajte jih, kakor je Bog vzgajal vas. Dragi gospod Benovar, vaša roka bo danes prinesla v naše birmance novo veselje. Veselje, ki ne pozna mene, kaj ti prejeli bodo Svetega Duha. Bili ste že na obisku pri naših birmancih in pred nekaj dnev se z njimi spoznali in jih kaj malega povprašali. In s tem ste jih dokončno prepričali, da poti nazaj ni. In birmanci to vedo in vedeli bodo tudi, ko bodo srca napolnili s močjo Svetega Duha. V prvi vrsti se vam zahvaljujem za ta obisk naši pari in podelitvi Svetega Duha, ki dobro da bi vaša roka mirovala še veliko otrok in vseh tistih, ki so voljni prijeti dar Svetega Duha. Hvala vam. Firma je sveto dejanje in Eukaristija. Sveta Mama je najsvetejše opravila na zemlji. Zato moramo sedaj svoje srca očistiti grehu. Ponižno jih priznajmo, obžalujmo, da se bomo vredni udeležili teh svetih skrivnosti. Vsemogočnemu Bogu,
glej, dva izmed Jezusovih učencev sta šla prav tisti prvi dan tednu trg Emaus, ki je 60 tečajev oddaljen od Jeruzalema. Govorila sta med seboj o vsem tem, kar se je bilo zgodilo. Medtem, ko sta se pogovarjala in se vpraševala, se je sam Jezus približal šel z njima, njune oči pa so bile držane, da ga nista spoznala. Rekel njima je, kakšni so pogovori, ki jih imata med seboj po poti. Žalostna sta obstala. Eden, ki mu je bilo ime, Kleopa mu je odgovoril, ali si ti edini tujec v Jeruzalemu in nisi zvedel, kaj se je ovdje zgodilo te dni. Rekl jima je, kaj? Ta dva sta rekla, kar se je zgodilo z virusom Nazarečanom, ki je bil prerok, mogočen dejanju in besedi pred Bogom in vsem ljudstvom, kako so ga izdali naši veliki duhovniki in poglavarji v smrtno sodbo in ga križali. Mi pa smo upali, da je on tisti, ki bo rešil Izraela. Vrh vsega tega je danes je tretji dan, odkar se je to zgodilo. Pa tudi nekatere žene izmed naših so nas ustrašile. Šle so nam za rana v grobu in ker niso našli njegovega telesa, so prišle in pripovedovali, da so videli tudi prikazan angelov, kateri pravijo, da živi. Prišli so nekateri izmed naših grobov in so našli tako, kakor so rekle žene, njega samega pa niso videli. On jima je rekel, ona spametna in po srcu počasno zavirvanje vsega tega, kar so povedali preroki. Ali ni bilo potrebno, da je Kristus to pretrpel in šel v svojo slavo. In začel je z Mojzesom in vsemi preroki in jim je razlagal, kar je bilo o njem vseh pismih. Približali so se trgu, kamor so šli in on se je delal, da gre dalje. Silja sta ga govoreč, ostani z nama, proti večeru gre in dan se je že napil. Stopil je, da bi ostal njima. Ko pa je sedel z njima k mizi, je vzel kruh, ga blagoslovil, razlomil in jima dal. Odprli so se jima oči in sta ga spoznala. On pa jima je zginil izpred oči. In rekla sta drug drugemu, ali ni bilo najno srce goreče v nama, ko nama je po poti govoril in razlagal pismo. Vstala sta še tisto uro in se vrnila v Jeruzalem. Našla sta zbrane enajstere in tisti, ki so bili z njimi. In ti so pripovedovali, Gospod je res vstal in se prikazal Simonu. Tudi ona dva sta pripovedovala, kaj se je bilo zgodilo na poti in kako sta Jezusa spoznala po lomljenju kruha. To je Kristusov evangelij. Hvala je Kristus. Dragi birmanci, v šoli se učite pri zgodovini, da se človeška zgodovina deli v stari vek, novi vek, srednji vek, potem prej pa železna doba, bronasta doba, kamena doba, in najbrž uporabljate še kakšne drugačne izraze. Vse to je pravilno. Toda Božja delitev človeške zgodovine je enostavnejša. Samo dve dobi
človeške zgodovine sta. Ena je pred Kristusom, druga je po Kristusu in se bo končala ob njegovem drugem prihodu. To izražamo tudi v štetju let. Sicer se vi v šoli učite, najbolj tudi še danes, da govorimo o tako imenovanem našem štetju. To, da vi veste, mi vsi vemo, da je to štetje zaradi Kristusa. Da pišemo danes leto 1990 zato, ker se je v 1990 leti rodil Kristus. Bog in človek. Osrednja osebnost človeške zgodovine. Največji dogodek iz njegovega življenja je bilo vstajenje. Prej pa je moral Kristus trpeti, umreti strašne smrti na križu. In tretji dan je vstal. Apostoli so priče tega vstajenja. Apostol Peter je poln svetega duha. To se pravi, ko je prejel birmo, bi povedali z našim jezikom. Judom jasno povedal, vi ste dali Jezusa po rimskih vojakih priviti na križ. Vi ste mislili, da ko bo pokopan in bo na njegov grob zavaljen kamen in celo zapečaten, da je z njim konec, da z Jezusom ne bo nič več se kaj zgodilo v zgodovini. Toda Bog ga je obudil tretji dan od smrti. Vstal je iz groba in temu smo mi, apostoli, priče. In v evangeliju smo slišali, kako sta šla dva učenca v Emos, kraj, ki je bil iz Jeruzalema oddaljen 11 kilometrov in kako se jima je ostali Gospod pridružil na poti. Niste ga tako spoznali, šele pri lomljenju kruha sta videla, oči so se jima odprle, da je z njima ves čas hodil Gospod sam. In potem sta apostolom to pripovedovala, pa kot smo slišali v evangeliju, so tudi drugi apostoli jima povedali, Gospoda smo videli, Gospod je res vstal. Pribirni postanete, dragi birmanci, Jezusove priče. Priče njegovega vstajenja. Priče evangelija, ki ga je ono znanjal. Vi starši in bodi in mi vsi, ki smo zakrament Birme že prejeli, pa se vprašajmo, kakšne Jezusove priče smo mi, kako živimo po evangeliju, koliko je krščanska naša družina, koliko so krščanske naše vasi, naše župnije, naša mesta. Pred 70 leti je prišel v Evropo svetovno znani indijski pesnik Tagore. Nekatera njegova dela imamo tudi v slovenščini. On je bil globoko veren človek, ni bil kristjan. Pa se ga vprašali, kakšen vtis ima o Evropi. Pa je dejal, Evropa je v nedeljo krščanska, med tednom pa poganska. V nedeljo je videl, kako so ljudje hodili v cerkev, poslušal je zvonjenje po cerkvah, opazil je nedeljski počitek. Vse to, kar je on, ki je bral evangelij, odkril, da mora biti lastnost kristijana. Med tednom se mu je pa zdelo, da je to vse pozabljeno. Da ljudje sploh niso več govorili o kakšnih božjih rečeh.
да са живели попълнано само за тази свят. Прав нич различни от погано в Индии. То се е, драги брати и сестри, изгодило пред 70 милити. И че би данес пришел, писник на горе е си цел бърл, па би пришел некто друг из Индия. Какшна сотба би нам дал? Небъж би рекол, туди ваше неделие ни совечка витанска. Не само делавники, туди неделие в Европи, а чеправ сте кръщени, чеправ вас е толико приело за крамен свете фирме, неделия не делав тиса, да сте християни. Рез се оглашаю звонови, туда велико ман люди ходи в циркъл, капо по 70 милити. Колико со циркле по местих, по вечих краях, по неделях празне, и како в църквах погрешамо фантови мож, добимо их па на ногометних игрищих, али на ногометних стадионих, али ги други. Нисмо веч в Европе християни и то веля в полни мири туди за нас словенце. Остали смо възхристиянна дружба. Зачели смо мислити да Бога не потребуємо, да бомо світ уредили по своє. Зачели смо писати Бога з мало зачетницо, чоловіка з велико зачетницо. І данес смо прийшли в сліпе місце. Прийшли смо в усадко вирстне кризе. Найхуйша є духовна криза. І з ній то потім настали усе друге кризи, які нас пестіло. І кай моремо сторити, ко смо зайшли в сліпу вулицю? Лахко би шли з влаго скрозі зіт, то на то би було неспам'ятно. Едино пам'ятно є за всякого, хто зайде в кашну сліпу вулицю, да се верне назад на тисто крижище, кір є завів в напрочну смір. І то се є, драги брати і сестри, згодило такрат, када смо мислили, да Бога не потребуємо, када смо запустили пот, ки нам є поставив Єзус Христос, када смо позабили на Негово беседо, я сем пот, ресниця і живлення. Ми словенці данес відкриваємо, да тако не можемо живіти веч напред. Да се можемо върнити на крижища. Али наша родина, ки се ботидні збирала, озирома се же збира на младинськем вірськем табору Любляни, є лепо записала, вълнити се в коренинах. Спознати моремо із какшних коренин смо зрасли. Закай смо на тем тако споставленим місту в Європі остали кот народ веч кот 1200 лет. Апостоли со на бінкошні празник приміли Святого Духа, како їм є Христос облюбив. З тим са добили правіцо да кълзат доповнію з поделітлію Святого Духа. Шкофія, ті са наслідники апостолов і маю істо власт, і делію Святого Духа тістим, ті са вже били пророєні по кълзту, боді си самі, али по доповнюки, ті са за то правило законіто долучені. Предрадні, дар Святого Духа, ки га босте приєли, бо неке върсте духовни печат, по катире босте ще боль подобни Христусу и на поповніший начин удєте. Кой е бил Христус мазилен Святим Духом при кръсту, ки му га я поделил Янас Красник, е бил в своїй службі послан на дело, да би размил огън истега Духа по всей землі.
ki ste že krščeni, boste zdaj prejeli moč Kristusovega duha in boste na čelu zaznamovani z njegovim križem. Pred svetom boste morali, kako ste slišali, pričevati o njegovi smrti in njegovem stajenju, tako da bo vaše življenje po apostolovih besedah prijeten von Kristusov. Bodite torej živi udje Kristusove cerkve in prizadevajte si, da boste pod vodstvom Svetega duha vsem služili, kako Kristus, ki ni prišel, da bi mu stregli, ampak da bi on stregel. Preden pa sedaj prejmete Svetega duha, si v spomin pokličite viro, ki ste jo izpovedali pri krstu, oziroma so jo skupno s cerkvijo izpovedali vaši botri in starši. Prosim vas, da ostanete. Se odpoveste hudemu duhu, njegovim delom in njegovemu zapeljevanju. Se odpovem. Virjete v Boga Očeta vsemogočnega stvarnika nebes in zemlje. Virjete v Jezusa Kristusa, njegovega edinega sina, našega gospoda, ki je bil rojen iz device Marije, umrl in bil grob položen, vstal od mrtvih in je sedaj v Božji slavi. Virjete v Svetega duha, gospoda, ki oživlja in ki ga boste danes, kakor apostoli na binkoštni dan, na poseben način prejeli. Virjete v sveto katoliško cerkev, občestvo svetnikov, odpuščanje grehov, naše vstajenje in večno življenje. To je naša vera. To je vera cerkve. To ponosno izpovedujemo v Jezusu Kristusu, našem gospodu. Amen. Zdaj boste poslušali posebno molitev, v kateri je vključena prošnja, da bi prejeli darove Svetega duha. Tvoje dragi, prosimo vsemogočnega Boga Očeta, naj na te svoje posinovljene otroke, ki so bili pri krstu prerojeni za večno življenje, dobrotno razlije svojega duha. Naj jih potrdi z obiljem svojih darov in jih po svojem mazidjenju naredi še bolj podobne Božjemu sinu Kristusu. Daj nekaj časa.
sledi v borovnici in vseh otrok. Še posebno te prosimo tudi za tiste pašolce, ki vate ne verujejo. Blagoslovi tudi njih. Prosimo, da slišiš nas. Gospod, prosimo pa za našega vednovalca in vse voditelje cerkve, da bi s tvojo pomočjo čim našo odstranjevali ovire na njihovi poti, da bi znali ljudi vse uživati na tvojo pot in da bi lahko čim bolj zvesto živeli tebi. Prosimo, da slišiš nas. Od Boga, prosimo te, da te molite izpolnjevanje pri Božji zapovedi. Prosimo, da slišiš nas. Bog, prosimo te, da bi prišel Sveti Duh resnično v naša srca in jih napolnil z ljubeznijo in veseljem. Prosimo te, slišiš. Prosimo te, Bog, odpri nam naša srca, da bi lažje sprejeli Svetega Duha. Prosimo te, slišiš. Dobri Bog, napolni nas Svetim Duhom, da bomo znali živeti po veri. Prosimo te, slišiš. Bog, prosim te, da pošalješ nad nas Svetega Duha in nam pomagaš, da bomo čim bolj po Bogu sprejeli. Prosim, da prosiš nas. O Bog, thank you.
hvali, za sprejem, ki ste mi ga tu upravili, za izraze molitve, s katerimi me boste spremljali v življenju. Tudi jaz ne bom pozabil na vas. Spadam med tisto vrsto duhovnikov, ki smo se nekako zavezali, da se vsak večer ob 9 spomnimo vseh, s katerimi smo prišli skupaj v življenju, da jih blagoslavljamo, da jim želimo vse dobro. In od danes naprej boste tudi vi vključeni v te moje molitve in v ta moj blagoslov, da bi vas spremljal, lasti vas birmance, ki stopate v življenje na pragu leta 2000, ki bo vaše tisočletje, na pragu 21. stoletja, ki bo, kot pravijo, stoletje duhovnosti, ali ga pa ne bo, da bi zdarovi Svetega Duha, ki ste jih prijeli, vedno bolj rasli v viri in spolnjevali svojo življenjsko nalogo, tisto, ki vam jo je Bog od vekomaj napisal v vašo življenjsko knjigo. Lepo se zahvalim gospodu župniku, ki vas je tako lepo pripravil na Birmo, da je birmanska slovesnost tako lepo potekla, vsem pevcem in drugim, ki ste sodelovali, naj Bog obilno povrne. Končajmo s kratkimi oznanili. Vsem blagoslov, s katerim se birmanska slovesnost konča. Blagoslovi vas se mogočni Bog Oče, prerodil vas je pri krstu iz vode in Svetega Duha in vas naredil za svoje otroke, naj vas v svoji očetovski ljubezni varuje. Amen. Blagoslovi vas edinorojeni Božji Sin, obljubil je, da bo Duh resnice ostal v cerkvi, naj vas svojo močjo utrjuje v pravi veri. Amen. Blagoslovi vas, Sveti Duh, prižgal je v srcih učencev ogen ljubezni, naj vas dolžuje verno in varno pripelje v veselje Božjega kraljestva. Amen. Blagoslovi vas, vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdimo v mir.